V občini Ruše so v teh dneh glavna tema migranti. V hotelu Veter bi naj naselili begunske družine iz Ukrajine. Nekateri krajani so zaskrbljeni, saj smatrajo, da bi to lahko postal nov azilni dom. Pogovarjali smo se z lastnikom hotela Albinom Hautmanom, ki je povedal, da so se prijavili na razpis države, bili izbrani, a da pogodba še ni podpisana. Kdaj bo podpisana, še ni znano. Poudaril je, da so vse skrbi odveč, saj naj bi v hotelu bili nastanjeni izključno begunci iz Ukrajine, ki imajo tudi uradni status begunca. Mi smo bili strani urada za migracije obveščeni, da se je lastnik hotela Veter prijavil torej na razpis za nastanitvene kapacitete urada torej za migracije. Seznanili smo tudi, da pogodba z lastniki hotela Veter še ni podpisana in da obstaja torej možnost nastanitve migrantov oziroma oseb, ki imajo status posebne zaščite v Republiki Sloveniji, torej gre za ukrajinske mame z otroki, ki bi bili nastanjeni v hotelu Veter. Tukaj naj bi šlo za 53 oseb, od tega 16 otrok. Torej, to je bila informacija, ki smo jo mi prejeli iz urada za migracije. Dogovorili smo se torej z direktorico urada za migracije, da se zadeva tudi predstavi na seji občinskega sveta. Prosila sem, da glede na to, da ni nobenega gradiva, kar zadeva točke urada za migracije, da pride na ta sestanek tudi direktorica urada za migracije, gospa Katarina Štrukelj. Z veseljem se je seveda direktorica odzvala in tudi predstavila to, kar sem vam jaz prepovedala. Da se je torej lastnik hotela Veter prijavil na sam razpis, ki ga je objavila država, da seveda ta hotel Veter tudi izpolnjuje vse pogoje za nastanitvene kapacitete in da bi bile morda v prihodnje tukaj nastanjene ukrajinske mame z otroki, ki torej uživajo oziroma imajo status posebne zaščite v Republiki Sloveniji. Svetniki so seveda to slišali, postavljali tudi določena vprašanja. Na koncu je bil nekakšen, bom rekla, strah, kajti Ukrajinci imajo ta status še eno leto, kaj pa bo potem, vkolikor bo sklenjena pogodba za 5 let. Tukaj smo nekako potem bili vsi enotnega mnenja, da bi se občinski svet z sklepom torej seznanil z samo zadevo, torej na seji 25.1. in da bi zavzel tudi stališče do tega, da bi torej v tem objektu bili nastanjeni torej ljudje, ki torej imajo status zaščite v Republiki Sloveniji in nihče drug. S tem bi se torej zaščitili pred tem, da bi bili kasneje morda nastanjeni tukaj ilegalni migranti. Moje stališče oziroma stališče občine je seveda takšno, mi tukaj vpliva na določene odločitve države seveda nimamo. Ker gre tukaj za ljudi, ki so pravzaprav pribežali v našo Slovenijo pred agresijo, ki se jim dogaja v njihovi državi, je seveda prav, da jim damo torej možnost bivanja v okolju, kjer torej sami tudi živimo. Tukaj torej ne gre za ilegalne migrante, gre torej za tiste ljudi, ki imajo status zaščite v Republiki Sloveniji.